Pri sorodnikih po moji ženi imajo na Štajerskem kmetijo. Eno od zgradb je stara koča, ki se zaradi termitov seseda. Dovoljeno mi je bilo, da si jo ogledam in iz nje vzamem, če mi bo kaj všeč. To sem še najstrat videl. Fant je luškana. Pri pregledu naletim na star šivalni stroj. Takoj se odločim, da ga vzamem domov in obnovim. Stroj je bil v koči na vlagi več desetletij. Pravzaprav ni živega nikogar več, ki bi z njim delal. Predpostavljam, da so zaradi zastarelega mehanizma stroj nehali uporabljati že pred drugo svetovno vojno. Ker je bil takšen šivalni stroj včasih sila draga zadeva, so ga shranili v nenaseljeno kočo in je po čudežnem naključju dočakal današnje dni. Začnem z razstavljanjem. Res je v slabem stanju. Mizo bo težko obnoviti. Zarjavelo je, deli so negibljivi. Končno korozija popusti.
Mizo očistim z lepim zvijačem in jo naoljem. Kjer ni bilo več prvotnega predala, naredim novega. Podnožje mi speskajo in lakirajo v delavnici, ki je za to delo primerno opremljena. Že v kadru ste? No, dajmo. Končno začnem sestavljati. Ne, drugi, tako se bo zaskočil, ja. Nov predal namestim točno tam, kjer je bil prvotni. Tako, spodnji del je končan. Vse dele dobro naoljem. Pri montaži spodnjega dela se pomagam s sliko.
Namestim pogonski jermen in poženem. Pritrdim še iglo. Izrabljeno gumico za navijanje sukanca zamenjam z novo. Tako je izgledal pred sanacijo in tako sedaj. Obnova je končana, kar se mene tiče, sem zadovoljen. Tu vidimo Singerjevo ploščico in serijsko številko, s pomočjo katere gotovim na Singerjevi spletni strani, da je bil stroj narejen leta 1870 v Glasgowu na Škotskem. Torej, stroj ima danes leta 2020 častitljivo starost 150 let. Tole se spusti, da gre gumica gor, tole se odpusti. Dobro. Tole pa pritkoli na roko. Dobro, zdaj pa tako gumica nova. Kaj da bo trgalo. Kruglasni. Če ni še gumica zelo, pa sam se ga odvigne. Moram pa tole noter dati. Tole. Se ga pa še noter zahaplja. Tole. Tega pa sem narala. Tole to še. Zdaj pa pripravljam zašivati. Svit na tem šivalnem stroju je šivala tvoja babica. In ne navadna babica, ampak prababica. Veliko let nazaj. Tako da ta stroj sem moral hraniti. Zdaj ga bova sem dala noter, pa bo nameščen kot okrasni predmet, pa tudi malo spomin na naše babice, a ne? Boš pomagal? Veš kaj, pa še rekla za na konec. Hvala, ker ste gledali naš video in lep pozdrav. Ja. Pokazali na ogled.